In pozdravljeni v mojem novem videu. Danes ne delam shoutout za Frekeceta. Tole njegov kanal ima 41 naročnikov, ne subscribite njega. Zanj je naredil, da ne morem umreti v Minecraftu pred 2 dnevoma. Pa tudi naredil zame shoutout pred 2 dnevoma. Tule naredil giveaway. Pa livestream, pa veliko igric igra, kot vidite. Tukaj neko glasbo imel. In malo pogledamo tale video, čisto malo, da vidimo, kako izgleda. Yeah, you've got so many chests in the air whenever you switch. Here we go! Yeah, literally 16 chests. In to bo za danes vse. Če se uživajo v videu, ga lajkajte, se subscribite nama in mi pišite v komentarji in nasvidenje.